Predstavitev vozila Volkswagen Tiguan, letnik 2021, 44 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec, v zelo dobrem stanju, vzmet in blažilnik zadaj levo, v odličnem tehničnem stanju, tudi zadaj desno, vzmet in blažilnik v odličnem tehničnem stanju. Celotno podvozje vozila, zaščitne ponjave na levi in desni strani so odlično ohranjene, kot tudi ta pod motorjem. Spredaj levo, manšeta, blažilnik in vzmet ter ostale komponente v odličnem stanju, tudi spredaj desno, manšeta, blažilnik in vzmet ter ostale komponente v odličnem tehničnem stanju. Prednji odbijač, zelo dobro ohranjen, z manjšimi površinskimi praskicami. Spredaj desno, pneumatika in platišče v odličnem stanju, pneumatika je letnik 2020, še z 8 mm profila. Prak na desni strani, odlično ohranjen, brez poškodb in prask, pneumatika in platišče zadaj desno, v odličnem stanju, pneumatika je letnik 2020, še z 8 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, vozilo ima nameščeno vlečno napravo, pneumatika in platišče zadaj levo, tudi v odličnem stanju, pneumatika je letnik 2020, še z 8 mm profila. Prak na levi strani, odlično ohranjen, brez poškodb, kot tudi pneumatika in platišče spredaj levo v odličnem stanju, tudi ta pneumatika je letnik 2020, še z 8 mm profila.